V nadaljevanju vam bom spregovorila nekaj o napotkih za ravnanje prebivalcem ob vročini, ki jih ima tudi sicer Nacionalni inštitut za javno zdravje objavljeno na spletni strani in jih tudi sproti posodablja. Torej, toplotna obremenitev ima že tako in tako na prebivalce učinek slabšega razpoloženja, utrujenosti, značilne so tudi motnje spanja. Vendar ob težjih stanjih pride lahko tudi do izsušitve oziroma dehidracije, pa potem do toplotnega udara, toplotnih kapi, če pa je to povezano še z izpostavljanjem pretiranem sončenju, pa tudi do opeklin, poškodbe kož in podobno. Zato je ključno priporočilo, da se v času največje osončenosti in pa največje toplotne obremenitve, to je med nekako 10. uro dopoldne pa do 17. 18. uro popoldne, zunanjemu okolju sploh ne izpostavljamo, kolikor to ni nujno potrebno. Če pa upoštevamo, da moramo dovolj piti, torej užiti dovolj tekočine, to je odvisno od tega, kaj počnemo, a smo fizično aktivni. Tisti, ki je fizično aktiven in se močneje poti, seveda zahteva vnos večje količine tekočine. Pomembno je, kako se oblečemo, torej da so oblačila res svetlih barv, ohlapna, so dobro zračena. Potem tudi pomembno je, kje se gibamo. Če se gibamo bolj po zelenih površinah, bližje voda, je toplotna akumulacija oziroma iradiacija iz okolja manjša, kot če se gibamo po nekih betonskih naseljih. Niso vse skupine prebivalcev enako občutljive na toplotno obremenitev, so tiste, ki so bolj občutljivi. Bolj občutljivi so zlasti majhni otroci in dojenčki, nosečnice, starejše prebivalstvo in pa prebivalstvo, ki ima določene kronične bolezni, recimo srčno-žilne bolezni, bolezni ledvic, sladkorno bolezen, so pretežki ali celo debeli, jemljejo določena zdravila, recimo nekateri, ki jemljejo zdravila v povezavi z težavami v duševnem zdravju, drugače reagirajo na temperaturo, potem tisti, ki so nepokretni ali pa imajo zmanjšano zmogljivost. Zato še posebej pazimo tudi pri zaščitnih ukrepih na te skupine. Recimo dojenčki, ki jih prevažamo v vozičku. Vidimo večkrat še vedno, da so vozički pokriti z nekimi plenicami ali celo z dekami. To je lahko smrtno nevarno, ker pod pokrivali nastane dobesedno kupula toplega zraka, ki dojenčke še dodatno ogreva. Zato, če vozimo dojenčke zunaj in želimo zaščititi pred osončenjem, uporabimo senčnik. Dojeni dojenčki, ki so izključno dojeni, naj bodo v tej vročini pogosteje pristavljeni, da dobijo več predmleka, tisti, ki dobijo adaptirane formule, naj vnašajo še drugo tekočino, vodo. Nadalje, pri starejših prebivalcih. Starejši prebivalci vemo, da je njihovo stanje pogosto združeno z nekimi kroničnimi boleznimi in so že zato bolj občutljivi. Imajo tudi velikokrat moten občutek za žejo in pijejo premalo. Zato se pri starejših velikokrat spomnimo, da imamo kakšnega soseda, na medsosedsko pomoč, svojci morajo vedeti, da je v tem trenutku pogosteje potrebno obiskovanje, klicanje, tudi preverjanje, ali so stanovanja tam dovolj prezračena in ali imajo starostniki na voljo dovolj živil. Torej, posebej poudarjam, medsosedska pomoč je zlasti v velikih mestih, pa tudi tam, kjer ljudje živijo v nekih razmerah, kjer je slabše prezračevanje, kjer ni klimatskih naprav, kjer ni ventilatorjev in kjer ni mogoče sploh znižati temperature, pomembno. Še posebej bi v velikih mestih, kjer so tovrstne razmere morda prisotne, opozorila, da je mogoče začasno umikanje vročini izvesti tudi na nekih organiziranih javnih mestih, v telovadnicah, ki so hlajene, recimo pogosto so hlajeni tudi večji trgovski centri. Je pa seveda pomembno, da razlika med zunanjo in med notranjo temperaturo ni prevelika, to pomeni, da ne hladimo preveč. Omenila bi tudi zračenje prostorov, ki je posebej pomemben ukrep, torej da zračenje prostorov izvedemo pač
po noči oziroma v zgodnjih jutranjih urah. Ko pa začne vročina naraščati, zapremo okna, zagrnemo zavese, to pomeni, da čim bolj onemogočimo kakršenkoli vstop sončnih žarkov in pa seveda uporabimo ventilatorje, dokolikor jih imamo, le-ti so učinkoviti samo tam do 35 stopinj in pa seveda klimatske naprave, vkolikor je to mogoče. Opozorila bi tudi na potovanja. Zdaj v poletnem času veliko potujemo, tudi ta vikend, tudi če gledamo tuje medije, bo potovalno zelo obremenjen, ker imajo v Nemčiji začetek počitnic. To pomeni, da se bojo mnogi znašli tudi v vročini na cesti. Ne glede na to, da je velik del avtomobilov klimatiziran, mislimo na to, da lahko v tem času ostanemo na cesti v zamašku, zato je nujno potrebno, da imamo s sabo dovoljšne količine tekočine, vsaj 1,5 litra do 2 na osebo, ki bi jo lahko uporabili, če nekje obtačimo. Če transportiramo s sabo živila, je pomembno, da jih transportiramo, občutljiva živila z veliko vsebnostjo vode in beljakovin, hlajen način v torbi, ki vsebuje tudi led. Torej, hrana, tekočina na potovanjih so pomembna. Pri potovanjih bi omenila še to, da ljudje velikokrat se poskušajo ohladiti tudi v nekih okoliških potokih, rekih in tako naprej. Kopajmo samo tam, kjer je voda pregledana, varna in ima status kopalne vode. Če se vmes hlodimo in hodimo kopat, je potrebno, da to storimo počasi in da se najprej umočimo, preden stopimo v vodo. Opozorila bi še na številne športne prireditve, ki se tudi izvajajo v teh vročih dneh. Tudi za športne prireditve, zlasti takrat, ko se izvajajo za rekreativce, velja, da jih je smiselno in varno izvesti do 10. ure zjutraj oziroma po 17. in 18. uri zvečer, ko je to primerno. Še enkrat, to je še zlasti pomembno za rekreativce, ki večinoma sploh niso klimatizirani na stanje pri tako visokih temperaturah. Če pa se za izvedbo športne prireditve vseeno odločijo in to v primernem času, je potrebno zagotoviti dodatno hlajenje, dovolj tekočine, zato da se osebe, ki to izvajajo, seveda lahko primerno hladijo. Ljudje naj te opozorilne vrednosti spremljajo in se v času, ko je čim manj zadržujejo na prostem, definitivno lahko imajo težave, zlasti tisti, ki so tudi sicer bolj občutljivi, bolniki z določenimi boleznimi, kroničnimi boleznimi dihal, tako da v tem času najvišje vročine naj se pač čim dlje zadržujejo od prometnih cest v zaprtih prostorih.